Thank you, Mr. President. Želel bi, da v tej dvorani Evropskega parlamenta danes prisluhnemo in nekako sprejmemo opozorilo, ki je svetovni javnosti naslovilo 26 bivših najvišjih državnikov Evropske unije, nanaša pa se na mirovni proces na Bližnjem vzhodu. Gre za osebnosti, ki same po sebi uživajo mednarodno avtoriteto in si tudi lahko zagotovijo publiciteto. Mislim pa, da je prav, da mu prav v tem Evropskem parlamentu posvetimo posebno pozornost, posebej tistemu delu, kjer nas poziva na večji napor za okrepitev mirovnih prizadevanj in, če je treba, tudi na trše stališče, ko gre za to, kako pripeljati Izrael za pogajalsko mizo in zagotoviti mir, ne samo v regiji, ampak tudi državi Izrael in njenim prebivalcem. Hvala lepa.